Na katerem delovnem mestu ste trenutno zaposleni in katere so vaše glavne delovne zadolžitve? Trenutno delovno mesto naj bi bilo pač delovno mesto pomorskega izvedenca. Sicer je to SP dejavnost, tako da pač sem sam lastnik podjetja, v katerem sem tudi zaposlen. Kako ste ob iskanju zaposlitve na kopnem izvedeli za vaše delovno mesto? Praktično zaposlitve nisem iskal nego na ladji, ko sem plus, sem se pač srečeval s podobnimi delovnimi mesti oziroma s podobnimi ljudmi, katerimi so prihajali na ladjo podobna dela opravljati. Kako dolgo ste že zaposleni na sedanjem delovnem mestu ali lahko na kratko opišete vašo karierno pot do danes? Na sedanjem delovnem mestu sem od leta 93. Do leta 93 pa sem pač plul na raznih ladjah. Začel sem splošne plovbe in potem pač na tujih ladjah. Katere izkušnje in kvalifikacije ste imeli pred prijavo na to delovno mesto? Na pravi delovno mesto sem si ga ustvaril sam, po desetletni plovbi na ladje. Katera znanja in veščine so potrebna za to delovno mesto? Praktično se zahteva najmanj 5-6 let pač delovnega staža na ladji, da so potrebno kvalifikacijo, katero da pomorska šola. Recimo kapetan dolge plovbe za 5-6 leti delovnega staža na ladji. Katere osebnostne lastnosti, torej fizične sposobnosti, osebnostne lastnosti in zanimanja se vam zdijo pomembna za to delovno mesto? Da je oseba, katera opravlja to delo, mora biti odločna in pač v določenih trenutkih biti sposobna sama sprejemati odločitve. Ali vam je delodajalec na tem delovnem mestu nudil kakšno usposabljanja in katera so to bila? Ne, vsa usposabljanja so bila pač izvršena samostojno. Kako poteka vaš delovni dan in katera so vaša običajna opravila? To delovni dan začne nekje ob 7. uri zjutraj. Ponavadi tle v pisarni pač pregledane maile, katere sem dobil prejšnji dan. Pač delovna navodila oziroma naloge za delo in enostavno tako se loti. Drugače pa prihajajo dela po potrebi, kadar se na ladji zgodi kakšna nesreča, enostavno pokličejo po telefonu, po mailu. Večinoma, ker so to intervencije nujne, je vse vaši komunikacije po telefonu. Pokličejo se z menimo, dajo nalog takoj po mailu, pogledam, grem na ladje in potem se delo na ladje začne. Kaj vam je pri vašem delu najljubše? To različnost del. Praktično vsako delo je poglavje zase. Ne, niti en dan pa praktično ni isti, niti ena ladja ni ista. Vsaka ladja ima različne zahteve, različna dela, različni tovori. Tako da delo ni monotono. Ali ima vaše delo tudi kakšne večje slabe strani? To, kot vzameš slabih strani, praktično je ni. To sem zbral in to delam, recimo. Kako mislite, da se bo vaša poklicna pot razvijala v prihodnje? Nameravam pač to delati, dokler bo lahko. Praktično nekako stvari razvijam, tako da sem 3 leta nazaj postal tudi inšpektor za panamski register ladij in letos pred 2 meseci sem pač to koncesijo sem jim obnovil. Tako da sem za to področje Jadrana praktično s strani panamskega registra ladij imenovan za pregledovanje njihovih ladij. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki želi delati na enakem delovnem mestu kot je vaše? To ustrajnost. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki se še odloča o svoji poklicni poti in razmišlja tudi o zaposlitvi na delovnem mestu, kot je vaše? Ja, delovno mesto, kot je moje, zahteva nekaj let plovbe in predvsem pa dobro poznavanje ladje. Ladje, pač ladijske strukture, življenja na ladji, tako da brez ladje praktično tega dela tukaj se ga ne da opravljati. 5-6 let plovbe nekje, pač najmanj.